Živijo, lepo zdrav sem skupaj. Kaj pa tu? Nov vlog, gremo na potep. Danes se vam javljam tlele iz Poturna, vstopa v Kočevski rog. Gremo pa na menosebno najlepši razgled na Dolenjskem. Tu je Pogorevc. Boste na vrhu vse videli, zakaj je tu najlepši razgled. Tako da se bomo kar zagnali v hrib. Pa gremo, gas. Danes je res tak lep, oziroma prekrasen velikonočni ponedeljek, tako da sem rekel, treba izkoristiti za vzpon na Pogorevc. Zdaj tako pri Pogorevcu je fajn, ker nas tudi od začetka spremlja učna pot, katera pač vidiš ob vseh takih drevesih napise, katero drevo je ukotlela, če mi ga bo sfokusiralo. Evo, gorski brest. Pol je tam za mano veliki jesen. In pač ful imaš, da dejansko vidiš, kakšna so drevesa, različne vrste dreves. Je pa tu naravni rezervat. Tako da, dajmo merkat, da ne mečemo smeti tle. Mislim, tu itak že nasplošno, ampak v takih predeljih pa sploh dajmo merkat. Malo po začetku hoje, na stablo usmerja tudi desno, do razvelin oziroma ostanku v gradu Rožek. Zdaj tako, ni nekaj veliko zavirati, ampak za vse navdušence na zgodovino, kako sem jaz, naprimer, je tudi fajn videti malo ostanke gradov, oziroma gradu, ki je včas stal tukaj le pod Pogorevcem. Zdaj tako, ene par informacij, kar se tiče Pogorevca na hiter, je malo več kot 800 metrov visok vrh, kar je za dolenjske standarde recimo, da kar nad povprečjem. Je pa tudi tak, da kar grizeš, ker štartaš na malo več kot 200 metrov, tako da v bistvu vrtiš skor 600 metrov višinca. Je pa označeno ura pa pol, ampak nekje z normalni tempo prideš v eni uri gor, tako da za 600 metrov za eno uro je pa kar že, ne? Ampak se na vrh vse pa plača. Zdaj tako, sam pot na Pogorevc je strmina več ali manj skus, vsak tukaj sada se poravna, tako kot tle za ene par metrov, 10-15 metrov, pa spet grizeš, tako da je kar fin. Te izčrpa dobro. Čeprav je večina poti, je gozdna pot, lepo po gozdu, nas pol pri vrhu, pol pod vrhom pa čaka pri skozi kamnito. Kako da bi na nano shodil. Tudi je treba tuči malo po stopničkah, treba iti gor vrhunsko. No evo, smo prebrcali do vrha. Zdaj vam pa pokažem razgled. Drugi mest za Pogorevec je Sedlata Gorica, visok je 816 metrov, naredimo pa kar 640 metrov višinske razlike. Uri pa pol, tako da kar usponček, dobro. A obstajak je lepšega, kako pred kuna na vrhu ležat na sončku, pa uživati v razgledu. Po moje ne. No, tako, spočil sem se, na Martinčkov sem se,
Zdaj pa bo počasno dolino. Spusti ta klušen, zelo strm. Leti dol. Raj za kolena. Raj. Samo tako družba. Jaz bom zdaj počas na parkingu spet, par avto. To je bil en tak čist kratek logec. Mojega najljubšega razgleda na Dolenjskem. Pa še ful blizu doma ga imam, tako da je. Treba iti večkrat gor, sigurno. In ja, če vam je bilo všeč, vas vabim, da se naročite na moj YouTube kanal, followajte me na Instagramu, like na Facebooku, za še več potepaških vsebin. Ja, se vidimo naslednjič in ko ti bog daj, če znam dolg čas, se vpraši kam danes, si sem rečeš, gremo na potep. Ajde, čau.